Spoštovani, čas je minil. Pozdravljam vse ljubitelje, najprej ljubiteljice in ljubitelje hokeja, tako jeseniškega kot tudi slovenskega seveda, kajti o tem bomo govorili danes. Zbrali smo se torej, da bi izvedeli, ali se da kaj storiti v smeri vrnitve jeseniškega hokeja na stare tirnice, da bi vsaj zaigrali enkrat v Ligi Ebel. Mineva eno leto, odkar je pravzaprav prenehal delati najbolj trofejni hokejski klub v Sloveniji in daleč naokrog. Namreč štejemo 33 naslov državnega prvaka, mi na Jesenice pravimo 33, uradno je 32. In po enem letu pravzaprav je dozorela, zadeva je dozorela, da bi spregovorili kako v prihodnje. Preteklost je, vemo kakšna, boleča, zato organizatorji so mi posebej naročili, da danes govorimo predvsem o prihodnosti, zato so tudi dali naziv te okrogli mizi Pozabimo na preteklost, pred nami je prihodnost. In najprej vam, gospod Rakovec, kot predsednik Hokejske zveze Slovenije, kako vi pravzaprav vidite to neigranje jeseniškega hokeja po enem letu? Hvala lepa. Lepo zdrav vsem skupaj, moje ime in imenu Hokejske zveze, čestitke organizatorju za, recimo rečemo, okroglo mizo ali pa nekako srečanje. Dejansko smo se zbrali tukaj vsi tisti, ki želimo, da se hokejska tradicija na Jesenicah nadaljuje. Mogoče samo za uvod, če bo podarjeno, da pozabimo na preteklost, pa vemo čas prihodnosti. Mislim, da preko tradicije hokeja na Jesenicah nekako ne moremo. Danes je uspeh reprezentance, ali pa reprezentance, tako lahko rečem seveda, pogojen največ z igralskim kadrom in pa z uspehom Jesenic. In računam, da bo to tudi v prihodnje. Seveda je to izredno velik udarec na celotni slovenski hokej, že če imamo pomankanje kadrov. Ne nastopanje Jesenic v Evroligi je seveda pustilo kar velike posledice. Videli ste, da tudi dejansko potem ostala tekmovanja članskih ekip smo izvedli nekaj na silo. Če pa zdaj potegnem na prihodnost, pa je bilo to verjetno potrebno oziroma dobro, da se to storilo. Konec koncev drugo leto imamo v Sloveniji eno ekipo v Evroligi, 5 ali še celo 6, bomo videli zelo kmalo v tej internacionalni ligi, kar je seveda po nekem dnu seveda izredno velik uspeh. Poleg reprezentančnega uspeha, uspeh tudi verjetno za drugo leto, lahko rečemo tudi za klubski del. Jaz nekako že takrat, ko smo se trudili, da bi dvignili oziroma da bi vseeno nasilo nekako izvedli nastopanje iz klub v Evroligi, tudi takrat sem rekel, da se ne bo seveda zgodila taka tragedija, da bi se hokej na Jesenicah ugasnil, da je včasih dobro, da se to zgodi, da se začne na novih temeljih, da pridejo novi ljudje, tiste ljudje, ki bodo postavili temelje za nek počasen dvig. Mislim, da je tukaj bila glavna napaka narejena, da se je na silo ustrajal na nekih rezultatih, ali pa na nastopanju Evrolige. Mislim, da bi bilo zdaj nazaj po bitki, smo vsi generali, ampak vseeno stopiti korak nazaj, igrati z mladimi in zadevo naprej zapeljati. Tukaj je seveda velik dolg, ki je nastal. Tudi seveda dobavitelji tega nimajo nič, oziroma tisti, ki so Jesenice dolžni. Zato mislim, da je v tem trenutku kristalno jasno, da se da neka zgodba za naprej dogovoriti. Ena ta, da se dogovori s tistimi, ki je tu dolžan, da nekako razumejo in da zapeljemo staro jeseniško tradicijo v hokeju s klubom Jesenice.
In seveda, da začnemo delati z mladimi. Torej, ne na silo Euroligo letos, drugo leto ali čez dve leti, ampak si postaviti zelo jasen cilj, kaj bomo in kdaj bomo dosegli to Euroligo. Dejstvo je, to moram povdariti, da hokejske Jesenice poznane po Sloveniji, zdaj ne govorim, kaj poznamo po na Gorenjskem ali pa na Jesenicah, smo videli, da tudi Jesenice mladi v tem državnem prvenstvu smo videli, so imeli ogromno navijačev, ampak prave Jesenice so tiste Jesenice, ki so povezane z železarno. Tega se moramo zavedati, te tradicijo se mi zdi, da moramo oziroma moče tukaj na Jesenicah peljati naprej. Vsa čast njihov, da je več uspel v teh težkih časih narediti in potegati en del hokejske tradicije z Jesenice mladimi, ampak vseeno treba je začeti, po mojem mnenju, delati na Jesenicah, povezanih z železarno, povezanih s tradicijo, zraven imeti mlade. Mislim, da je zdaj nastopil po enem letu res čas, da bi se lahko tukaj mogoče tudi skupaj s Zvezo najdeli ljudje, ki bi naredili program, dolgoročen program, si zadali cilj, da je bila liga čez 3-4 leta. Nič se ne bo mi zgodilo, v bistvu postavili se bodo samo trdni trener, jaz verjamem, da bo to seveda nov list v zgodovini uspešnih hokejskih iger na Jesenicah. Sedaj pa še vedno predsednik hokejskega kluba Kroni Jesenice, Slavko Kanalec. Eno leto je za nami, bridko leto, ali smo se kaj naučili? Ja, če se jaz spomnim nazaj, recimo v tistih časih, se je ta upravni odbor, kjer sem vodil 4 leta, najdu in začel delati. Pač prvo, kar je bilo, smo v bistvu nasledili en ogromen minus, podobno kot pa v hokejski zvezi, v bistvu še večji, zdaj je dvakrat večji kot tam. In jaz sem v ta let kar precej časa tako zaanalizirati, kaj se je dogajalo, ker recimo 4 sezone, to so 4 leta nekega mlina, te premetava, ker so delovniki, pa še sobote in nedelje, recimo od 6 zjutri pa do 9 zvečer. Na koncu je pač ta upravno odbor, ki je do konca ostal skupaj. Ne? In mislim, da je osnovni razlog, da je ostal skupaj in delal do konca ta, ne? Ker mi se nismo imeli za kaj skregati. Ker ponovno so se upravni odbori skregali zaradi tega, ker se niso mogli zmeniti, kako bojo med sabo razdelali. Ne? Mi tega problema nismo imeli, ker smo komaj rekel, štukali konc s koncem in smo skupaj spravili 4 sezone. Ne? Na konc koncev na Jesenicah je bil upravni odbor, ki je bil sposoben zbrati na sezono na teh pozabljenih pa Jesenicah, ne? 1 milijon evrov, kar ni. Ne? Med drugim ugotavljam tudi to, se to je dejstvo, ne? Da je treba na glas priznati. Ne? Da mislim, da en zelo poglaviten vzrok je to, ne? da politične volje je bilo za to, da hokej na Jesenicah obstane. Pa se treba vprašati v bistvu, če politična volja tudi danes obstaja. Ne? Tako da jaz mislim tako, jaz osebno sem se lahko veliko bolj posvetil podjetju, kar mora biti moja osnovna dejavnost. Ne? No, sem pa veliko časa za razmišljati, ne? Pa tudi o vlogi posameznih ljudi. Ne? Gospod Rakovc je velika pomenil, seveda, ljudi. Ne? Zelo pomembno je, kdo se tam, v bistvu, kakšna je ekipa. Ne? Jaz sem še zmeraj prepričan, da upravljen odbor kot tak, da je bila to ena optimalna izbira. Ljudje, ki so bili predani za ljubljeni v hokej in dejansko tudi so sledili temu cilju, mi smo imeli čisto jasno vizijo, če so dolgovi jih tudi odplačati, vendar v redu. Zaloga je bil očitno prevelik, pa tako sem povedal. Ne, da, mislim, da ni bilo politične volje. Mogoče sem bil tudi jaz moteč, ker veliko mailov sem dobil, so se začeli predvsem z analiziranjem, z katerega
političnega pola, jaz prihajam, očitno je, da je to zelo moteče za ljudi. Tako da, to je to. Pokazalo pa se je, da je v bistvu na Jesenicah ena velika praznina. Tudi jaz sem to občutil. Meni je bilo v bistvu te 4 leta velik užitek, je pod Mežaklo se z vsemi temi problemi srečevati. Jaz pogrešam tudi upravni odbor, ki je res trdo pa redno delal. In pa seveda tudi vso ekipo, ki je bila tam zbrana. Ampak predvsem se osredotočam na tiste lepe stvari, ki so bile, ker pa kljub temu, kako se je vse skupaj v bistvu končal, jaz mislim, da je bilo v mestu tudi veliko leta. Pa ogromno sem se naučil, ker to je čist en drug biznis, kakor pa preko vodenje podjetja. Ta šport je res en velik izziv, še posebej v Sloveniji. Mi bomo mogli najdeti eno posebno formulo. Pa mislim, da v tem smislu so Jesenice bile še tak fenomen, ker pri mestu, kmaz okolico, 30 tisoč prebivalcev, no, ampak tako širše, pa da prihaja v dvorano, recimo tako grobo rečen, 10% te populacije, ali pa sploh radius, katerega je ta populacija, ampak iz katerega so obiskovalci prihajali, to je neverjetno. Mislim, da mene prav žalost zagrab, ker recimo takole gledam prenose nogometnih tekem, ne veš, o stole gledaš, mislim, da je skoraj več stolov, kakor pa gledalcem, to je žalostno. In recimo, da je to en velik potencial, ki ga Jesenice imajo, to je pa v bistvu zahtevna publika. Kje smo sedaj, ta trenutek, koliko znaša dolg, koliko se kluba Kronje Jesenice? Mi smo v tem času dejansko predvsem bančne dolgove poplačvali, ker in se bojo še poplačvali. Tako da mislim, da do konca leta, da bomo prišli pod tist znesek, pod 1,600,000 evrov, kolikor smo pa klub preko dobro roke. Razpisali ste predsedniško mesto, hokejskega kluba Akron Jesenice, kakšen je bil odziv? Nekaj odziva je bilo, ampak mene so predvsem rekel tako vprašanje presenetila. In to tudi kaže, kako se razmišlja. Recimo, a je to plačena funkcija? In pač moj prepričanje še izmeri. To je v bistvu izredno delovna funkcija, pa so stvari najbolj preko napete in to smo tudi mi v upravnem odboru dokazali, praktično takrat smo vsi preskočili pa smo bili. Kje ti je Jeseničan? Stitove 18. Stitove 18 in še vedno, čeprav živi na Bledu, vodi KDD Bled, je v bistvu v srcu Jeseničan. Jaz vedno rečem, če me to vprašaš, kje sem, pravi sem, da se nič pa živim na Bledu. Kako ti gledaš eno leto, potem, ko ni več pravzaprav vrhunskega hokeja na Jesenicah? Za ljubitelje hokeja je to težko leto. Ni bilo superfinala, ni bilo tega play-offa, ki si ga nevjači ravno tako bilo, kot pa svetovnega prvenstva, mogoče je poločen in še bolj. In vsa čast tudi po eni strani letos za to finale slavi in za njihov trud, ampak brez finala Jesenice Olimpije slovenske hokej nima te teže, nima te, kako bi rekel, tega zanimanja, ker živimo vsi za to, da bi to videli, da bi to doživeli. To je tisto hokej, in te hladi, da te tekme hodijo, včasih je bilo 7-8 tisoč pa zdravim to v Ljubljani, rečemo, ti ljudje so to pogrešali. In to je tudi osnova za reprezentanco, da je pa dobra. Dejansko letos, v teh zadnjih dveh letih, se je ta reprezentanca malo poklopila, ampak glavnina je teh jesenjskih igralcev, ki še vedno je življaka slovenskega hokeja,
časni tudi več igralcev kot Vanjeta, što je tudi kontekst celo generacija od Živančič, ampak da mi je nadal vedno le z Jesenic. In če ta kok je na temu visokom nivoju na Jesenicah, ne bomo zadržali premalo, da bojo samo ti igralci po svetu hodili, ker treba se zavedati tega, da so postali zanimiv za svet, so dobro igrali, a Ebel, prvenstvo, so dobro igrali reprezentanci. In če tega ne bo, bo ta to počas dobro padel. Tukaj med nami je tudi profesor magister Viktor Krajosel. Je res, da je imel srce odbojko, vendar dolgo časa, kar predvsej desetletji spremlja tudi hokej in to z dušo in telesom. Eno leto ne igramo v Ligi Ebel. Viktor, kako ti vidiš ta problem? Ja, hvala lepa, da ste me povabili. Tako usoden trenutek, ne samo hokeja, kvalitete življenja na Jesenicah. Kot občan sem silno zainteresiran, da bi se čim prej rešil ta problem. In to iz več razlogov. Prvo, v letalnem mestu, moj sin je tudi igral hokej. In kri ni voda. Bil sem profesor na fakulteti mnogih, ki sem smučarjem. In natančno vem, kaj je v športu mojster in kaj je v športu povprečnež, mediokriteta. Zdaj sem takole zastavil zaradi tega, ker pred 50 leti smo hokejisti, košarkaši, odbojkaši, rokometaši, kolektivisti skupaj se prebravljali, eden od drugega smo se učili. In imeli smo premišljen, isto je učitelje, vzgojitelje, naše vrednote so bile vrline. Danes se veliko govori o vrednotah v športu, nihče pa ne ve, kaj so to vrline. Pa je prilika, da zdaj povem. Prva olimpijska vrlina od Aristotelovih časov je hrabrost. Bez tega športnik v areni nima kaj teče. Druga je hladnost, hladnokrvnost v boju. Hladna glava v rod srce, oba tekma gre. Tretja je lojalnost, sodelovanje, konsenz. Samo s pogledom se pogledajo partnerji pa vejo, kako bo tekla akcija. Kam se tempo akcije maksimalen. Se tudi življenje ni banalen. In z očitkom sem gledal tekme in prilika je, da čestitam hokejistom. Ko sem gledal tekmo z Belorusi, sem preživljal svojo tekmo z Belorusi. To je izredni dosežek. Tretjina reprezentance bivše Sovjetske zveze. To ni za poprečniče, to je za velebojstve. Oni so se takrat gasirali v Soči. Večina tih igralcev je izpod Mežakle. Tako, da bo vsem jasno, kakšna škoda se dela, ko ni ekipe erste klas. Ker ekipa erste klas, to je predjuniorska situacija. Ona je kukar lokomotiva, ki vleče vlak naprej. Člani, kot je bil Hiti, Ferc, Tišnar, Kupitar, pa tako naprej, da je bil Haferja, Blinarca tam se skriva v zadnju. Vsi to so bi vele mojstri in olimpici in naša občina bivša. Ne vem, kdo je tako zainteresiran, da jih je razbil na tri dele. Je dala
110 v Lipico, zdaj bo pa 120 v Sočiju. Najmanj. Ampak status teh hokejistov, pa voleybolistov, pa ni rešen v Sloveniji. V Sloveniji je rešen individualni šport, ne pa kolektiven. In to ima globoke korenine. Jaz vem, kje je ta razlog. Fakulteta za šport je razlog, ki je imela posluh za individualne športe, za kolektivne, pa niti slučajno. Še danes ne. No, da ne bom predolg, velika škoda se dela in pametna strategija je, da bi bil danes enotnega mnenja, saj v tem pogledu, da ne se čim manj škode vrdi. Čim manj škode. Ker to, ki je presekana čustvena popkovina med mladinci pa člani, med kadeti pa mladinci, med pionirji pa kadeti. To so nepopravljive stvari. Sploh ne vem, če kdo razmišlja o tem človeškem faktorju. To je vročino. Veste, kdo nas rešuje? Stari starši. Starši. Oni, pa talenti, to je sistem, ki funkcionira v Sloveniji. Ne pa tiste razne fundacije, pa zvenarje kot zveze. Ker poznam, kako moja funkcionira. Veste, kadetska reprezentanca, bojkaška ženska, je osvojila zdaj tretje mesto v Evropi. Ampak kako? Stari starši. Ata, mama, caran, dite. To je. No, jaz bi tele bil zelo konkretni predlog in sicer ta. Se upravičujem, ker sem predolg. Tale predlog bi imel. Poglejte, kulturniki pred prvo svetovno vojno, pa, zlasti pa pred drugo svetovno vojno v Brezniški fali, so prešteli kulturnike. To je bil Tomon Supan in je ugotovil, da jih je 100. Kje si tako hvaljena Ljubljana? Se je prašal s Križnice. Jaz se pa prašam s tebe Križnice, kje si tako hvaljena Ljubljana? A si vzgojila 120 olimpijca? In vam razmišljajte o tem, kogar je Fižgar razmišljal. Ustanovil je odbor, da so kupili Prešernov dom, organiziral je pravila, učenci, dejte en dinar, dijaki tri dinarje, prosil je pa bogate za pomoč. Bogati niso pa nič. Zelo so se matrali, ampak bom se ohranil simbol slovenske kulture. Jaz pa mislim, da bi mogel približno tako razmišljati tudi športniki. Da bi mogel ponoviti vajem. Pa vlastnim firmo, za katero so delale generacije. Da bo lahko trenirali svoje volce, ne pa slabe tujce. Hvala za pozornost. Dejana Kontreca sprašujem, kako bi se on počutil, če bi recimo, ko je igral Olimpija prišla na tako pot, kot so Jesenica oziroma Krone? No, tudi jaz se lepo pozdravljam, zahvaljujem se športforumu za to, da je toga mizo in kako bi bilo, mogoče tudi nismo dosti delač od tega, da bojo tudi drugi klubi zašli v take težave. Zato, ker liga, ki jo igramo v bistvu z Avstrijci, to je najmočnejša liga, zahteva velik finančen vložek. In na hokejski zvezi
V ta namen imamo v drugi sezoni pripravljene štiri kakovostne razrede. To je Ebel, to je internacionalna liga, liga do 20 let in liga do 18 let. Mislim, da je zakaj se miški hokej prišel težave, te vključuje tudi z ligo Ebel. Ker proračun avstrijskih klubov je veliko večji kot slovenskih in mislim, da z vzgojo domačih igralcev lahko v Sloveniji pariramo avstrijskim klubom. Se pa pojavljajo sezone, kjer v glavnem igramo s tujimi igralci, zato da smo konkurenčni, lahko smo imeti čim boljše rezultate in potem zaidamo probleme, take kot smo zašli zdaj z jeseniškim klubom, pa tudi ljubljanski klub ima finančne probleme. Tako da mene veseli, da starejši hokejisti se spominjajo sezon, ko smo igrali, sem jaz sem še hitro igral in so bile polne dvorane in bilo to super, tujcev ni bilo toliko. In nisem da je vzrok v temu. No. Jeseniški hokej je vzgajal veliko mladih hokejistov, reprezentance se stavljajo glavno iz jeseniških hokejistov že v tem momentu. Tako da po moje se bomo mogli vrniti tja, da bomo vzgajali svoje hokejiste in svojimi nastopali, kljub temu, da mogoče rezultati ne bojo v prvi sezoni ali po drugi toliko dobri. Ampak enostavno vložki, ki jih avstrijski klubi imajo v Eglu, so zelo visoki in jaz mislim, da se v naslednjih sezonah to moramo primerjati. Tako da, tako pa če je posebnik rekel, pač bomo mogli začeti delati spet znova, vzgajati svoje hokejiste in probati se meriti z domačim kadrom, ki je absolutno cenejši in to je edina rešitev, da jaz, ki jo jaz vidim v slovenskem hokeju. Te dragi tujci so nam prinesli dosti kvalitete, sam jaz mislim, da bi bili kvalitetnejši, če bi jih bilo manj. Tako je bilo v našem času, bili so samo tri ali pa dva, ampak vrhunski tujci, ki smo se mi vsi od njih naučili, v tem času prehajali do tega, da imamo tujce, pač, ker niso nič dosti boljši kot naši in na koncu ima niti reprezentance nič od tega, niti sam klub ima večje stroške, tako da pomembna je strategija in za strategijo je pisan vsak klub posebej, mi kot hokejska zveza se v to ne moramo opletati, lahko pa pri temu lahko samo operiramo na to, da pač vsi naši klubi vzgajajo čim več domačih igralcev, ki bodo igrali tudi za državno reprezentanco. In pač, če že morajo kupiti tujce, ne bodo to res kvalitetni. In mislim, da je to edina rešitev za pravo. Torej, Dejan Šempec je govoril o tem, o vzgoji mladih hokejistov na Jesenicah. Je to vrsto let in desetletij, pravzaprav normalno. In da bomo slišali sedaj tudi Mihorja Volja, ki je predsednik hokejskega društva Mladi Jesenice, ki je v letošnji sezoni pravzaprav so nadaljevali z temi mlajšimi kategorijami. Kljub temu, da so imeli izredne težave, niso imeli svoje ledene ploske najprej, potem so postavili pisti balon. Skratka, spoprijemali so se z velikimi težavami, pa vendar jeseniška hokejska šola je živela. Miha, kako ti vidiš pravzaprav jeseniški vrhunski hokej po enem letu neigranja hokejske kluba Kroni Jesenice v Ligi Ebel? Hvala za besedo. Lep pozdrav sem tudi v mojem imenu. Sem ljubitelj, sem pa ljubitelj hokeja. Zainteresirana javnosti, ter seveda medijem. Veliko vas je prišlo, kar očitno pomeni dejstvo, da je jeseniški hokej še zmeraj novica številka ena. Upam, da v prihodnje
bolj na pozitivni strani. Ja, res je, koliko ste omenili, letošnja sezona, mislim, da je ena tistih, ki se ne more premeniti nobeno prej. Kot društvo smo se obadali s čisto osnovnimi sredstvi, kot ste sami omenili, se pravi, z organiziranjem ledene posle, treningov v tujih dvoranah, plačilom letih, potem prevozom, organizacijo tekam. Tako da tisti klubi, ki normalno delujejo, verjetno te situacije ne poznajo, mogoče ekran v preteklih letih. Tako da nobeno je prevošen v takve situacije, kot je bila letošnja. Izpravili smo do konca, tako da sem po svoji vesel. Me pa skrbi, kaj po naslednji sezoni oziroma v prihodnjih letih, ko ste sami menili. Jesenice si brez bolma zaslužil profesionalno ekipo, ker, kot je gospod Kresel omenil, zakaj se mi zahvalim za te besede, bom pravil kar njegove, je profesionalna ekipa, je lokomotiva, ki vodi vse naprej. Če nimaš profesionalne ekipe in pa igralcev, v katerih se mladi zgledujejo in ki privabljajo možice v dvorane, potem težko tudi nadaljuješ v hokejski šoli, ker pač otroci pridejo gledati svoje vzornike, svoje mentore, če lahko rečem, če tega ni, dejansko se poznajo na vseh kategorijah. Moče biti še na oblek, pa s tem okej, da mi gledam, ampak tako pač je. Imamo zelo, bom rekel, to leto 2012 je bilo zelo, bom rekel, po svoje zanimivo, tragikomično skoraj. Zopet smo se vrtili v skupino A, imamo fantasy senitski v svoju Stanley pokal, ostali smo pa brez ledu, pa brez profesionalne članske ekipe na Jesenicah, ker ste si že prej vsi sogovorniki veliko vedno povedali o tem, kaj pomeni Jesenice, pa jeseniški hokej v Sloveniji, Jugoslaviji, pa mislim, da tudi na širšem prostoru, v katerega se igra Eba. Moja prihodnost ali povezija, jaz pač bili smo nekak, če lahko menim, poljubljeni v to zadevo. Profesionalna ekipa se nekako uvrstila pred poletje oziroma koncem poletja po tisti plejski ligi. Moram reči, da nisem znal stran pogledati, da bi bilo mar. Pač zbral sem fante, ki so se prijazno odzvali po mojemu povabilu, da bi igral v neki, bom rekel, amaterski članski ekipi zgolj za voljo zabave, pa rekel bom tisto se želim pljače po koncu tekme. Zakaj sem jim še enkrat toliko bolj hvaležen tudi gospodu, častno običajno Jesenic Albino Felicu, ki brez premislika prestopil teh zadevi in nas podprl. Tako da smo nekako držali ta stik s članskim hokejem, pa tudi s tistimi fanti, ki se nekako niso mogli znajti v tujini oziroma niso našli službe za svoje delo, ki ga odlično upravljajo. In to so pač, to je, bom rekel, kategorija fantov ali pa fanti, ki bodo počas začeli iskati druge izzive v življenju. Malo je posebili tisti, ki so zdaj stari 20-19 let, ker pač ne bodo videli prihodnosti tle, kar je absolutno podpiran. Če imaš neke vizije v domačem klubu, potem je dejansko, bom rekel, zelo težko nadaljevati svoje sanje, ki si začel recimo pred 15 leti, ko je bila stvar popolnoma drugačna. Mogoče še to. Jesenice si definitivno služil profesionalno ekipo pred tvojega razloga, ker si celotna regija to zasluži. Vidimo, imamo dejansko samo še eno ekipo, ki nastopa v prvi nogometni ligi, to je ekipa Kranja. Potem pa v Vojvodini sem šli v Ljubljano, mi vemo, kje smo, tako da to si zaslužimo. Zaslužimo se dve profesionalne ekipe iz tega razloga, ker bi razvoj hokej s temu naprej. Verjetno vsi tisti fanti, ki igrajo, pa brez, da bi kjer pol žalil ali pa kakšen klub omaleževal ali pa jih dajo nič, ampak verjamem, da vsi igralci, ki igrajo na Bledu, ki trenirajo na Bledu, ki igrajo v Kranju, ki igrajo v Bevičah, na Celju, v Mariboru, si nekoč želijo, da bi igrali za profesionalno ekipo, bodi si Olimpija, pa bodi si Jesenice. S temo tukaj, bom rekel, slovenski hokej pridobiva. Koliko tega ne bo, jaz močno dvomim, da se bo ta trening nadaljeval in mislim, da pa zopet, sem, bom rekel, zaskrbljen optimistom, ampak mislim, da je vrhunec letošnje oziroma prihodnje sezone po olimpijskih igrah, potem pa, če se ta trend, predvsem profesionalne ekipe na Jesenicah, ne bo vrnil nazgor oziroma neko pozitivno smer, se bojim, da bo to občutil ne le slovenski hokej, ampak cel celotni šport, regija in konec koncev tudi samo mesto, ker, kot je gospod Kresel rekel, ta ekipa je ustvarjala neko kvalitetno življenje.
Ne samo hokejistov, ampak mislim, da tudi vas, ki ste tukaj dvorani, pa vseh tistih, ki ste prihajali ali pa so prihajali na hokejske tekme uživati in se sproščati. Tako da, jaz se želim, pač poslušali smo vse, kar je v našem očeh. Mogoče to nekaj slišim okoli, da pa se nismo potrudili, pa niste potrkali na tista vrata, pa dajte to narediti, pa tist. Vrejem tudi, da smo probali res vse, ampak očitno je ta, kot sem že zapisal izjave zdavne, se ta duh po pretekle zgodovine sniša, koliko je to počan, pa to prisotno posod, da zelo težko dobiš nekega sogovornika, ki bi, ne da te razume, da razumev ne bilo res velika, ampak ki bi dejansko svoje besede potvrdi dejani in nekako stopil na sproti in sniša, koliko da se ta bogata tradicija, pa najtrpenjši klub v Sloveniji, najlepši klub v Sloveniji, da oziroma tudi dejavno skupaj na splošno, ne bi zamorili, da bi se, bom rekel, po tem letu njega premora, da bi se nadaljeval tam, kjer je, ne bom rekel, končal, ampak sam je bilo tisto pot, ki ga nekje začrtam, ker drugače, kot sem rekel, bo ta palec zelo hiter in zelo stran in bomo še pa hiter padel na realnost. To pomeni nekaj, ne? Zakaj sem to zadevo zapeval sem? Ne? Kako bo stal jeseniški hokej za to, da ne bo trpel celotni slovenski hokej, ne? Z domačimi strokovnjaki. Jaz mislim, da tukaj na Jesenicah imate ogromno ljudi, ki zna zapelati tako trenerski del, kot v bistvu spremljevalni del fizične priprave in tako naprej, tudi do menedžerskega dela. Ne? Ampak mora pa med njimi vlada to zaupanje, o katerem je prej gospod Krivec govoril. To je ključnega pomena in danes ta ekipa, ki jo imamo tam reprezentanca, resnično diha kot eden. Nama, zdaj nam je bilo to v veliko čas, da sva, nikoli ne greva v gledarobo, ampak ko smo bili na Danskem, je bilo pač to dovoljeno po tekmi iz Danske, da smo bili zraven gledarobo, ker v gledarobo pač nikoli ne smeš stopati, ker je to svetinje za igralce, to je mene tega naučil. Ampak takrat si šele videl v bistvu, kaj to pomeni, ko so resnično dihali vsi zajedno. Ko smo se mi usedli na avion za Dansko, tako je ne da je rekel sekundno dobro olimpijsko vstopnico, ker je bila ekipa kot ena. In isto se mi zdi, se da na Ljubcu na Jesenicah. Seveda, če so postavljeni si pogovi, če se točno ve, kaj je kdo tam postavljen. Kaj so igralci, igralci samo igrajo. Trener, lep, odzadej celotna ekipa, ki za to skrbi. Mislim, da v tem smislu imamo danes govoriti, da drugače brez Jesenic, takih kot jih poznamo, kot sem že na začetku rekel, železarskih Jesenic, to kar je tradicija, kar cela Slovenija, ki navija za Jesenice, še enkrat bom podal, navija za tiste Jesenice, ki jih mi poznamo. Ne? In brez tega hokeja, slovenskega hokeja ne bo, samo tonovo, brez da verjetno takrat, čez 10 let mene več, ki ne bo v tem hokeju, bodo drugi, ampak mi moramo za naše zanamce, tako kot je bilo v večini njih rečeno, narediti pogoje, da se bo hokej rešil. Tudi gospoda Kanadca sprašujem, brez Jesenic najbrž slovenski hokej? Ja, jaz nisem strokovnjak, jaz samo to vem, v 4 letih sem pustil del sebe pod Mežaklo, in o tem vprašanju nisem razmišljal, pa tudi nimam nekje volje prav preveč razmišljati. Ampak če bo tako, kakor je zdaj, bo slabo. Rodi? Treba vse narediti, da hokej na Jesenicah obstaja na čim višjem nivoju. Jaz mislim, da z domačimi igralci, da se to da narediti. Tudi ne pride to tako drago, ampak nujno je pa povezava, to lahko reši. A kroni, kot je gospod Rakovc rekel, to je simbol hokeja na Jesenicah, znak železarja, na drugi strani po občina. O tem bomo govorili, samo tvoje mnenje o tem, kaj bo treba imeti hokejiste za reprezentanco, pa jih morda ne bomo imeli. To bo problem, ker ti najboljši domači, mladi, bodo šli v druge klube, a koliko napredovali, to se ne ve. Jaz mislim, da bo vse enke eno velika luknja nastala v naslednjih letih. Še gospod Krausov. Ja, hvala.
jaz razmišljam kot strateg v tem trenutku. Ne? Strategija se tudi veliko uporablja izraz. Vsi, tudi danes je odbor za gospodarstvo, vsi strategija, strategija. Noben pa ne ve, kaj je to. Strategija je grška beseda, pomeni umetnost vojne. Ima tri segmente. Prvo je generalna strategija, delajo generali. Druga je pripravljalna strategija, delajo eksperti, strokovnjaki. Tretja je operativna strategija. Izpeljejo jo plačanci ali prostovoljci. Kar se tiče prostovoljcev v pravi vojni, komandir zbere prostovoljce iz plačancev. Kdo bo šel na bunkar? Prostovoljci. Vidite, to je velik problem. Ali obstaja vsaj kanček upanja, gospod Kanalec, in to velja tudi za vse ostale, potem boste prišli na vrsto vi, spoštovane ljubiteljice in ljubitelji hokeja, da bi jeseniški hokej v bližnji prihodnosti vendarle se vrnil nazaj, tako kot smo ga vajeni. Ja, pregovor pravo upanje umreja zadnje, ne? In v bistvu upravljen odbor, kjer sem jaz vodil 4 leta, mi smo skozi imeli upanje. Pa so nas nagnali. To je bil recimo nekaj iz imenja zgodbe. Upanje seveda zmeraj obstaja, zato je predpogoj za upanje. Zaupati si treba, ne? Ker tukaj je dejansko ogromno nekih igralcev v tej zgodbi, ne? Ker jaz se strinjam s gospodom Krevslem, profesor Krevslem, vsem tem, kar je govoril, samo v bistvu on govori o časih, ki so bili 30-40 let nazaj. Vse pa v bistvu svet spremenil, ne? In ravno v tem sem jaz prej govoril, mi moramo iskati formulo, kako se bomo mi tudi spremenjali, in na te izzive odgovarja. Lahko, jaz sem si predstavljal tako srečenje v tem smislu, lahko kjele naredimo 3 table, ne? Pa začnemo kar pisati na prvo tablo. V zadnjih 20 letih, kdo pa kolik je od jeseniškega hokeja dobil, kaj? Na ta drugo tablo lahko začnemo pisati, kdo pa koliko je jeseniškemu hokeju dal. Na tretjo tablo pa začnemo pisati, kdo pa koliko bo jeseniškemu hokeju v prihodnosti dal. Zdaj, vaše vprašanje bi velikrat zdaj gospoda Karalca, ime in poimek, denar. Čist narobe začetek po meni. Ne? Čist narobe začetek. Bistvo je, da zdaj na firmo prišel, ko sem bil že izvan, ko sem jaz prišel v Triglav, 2 let, je bilo že 2. leto minus v firmi, kriza finančna se je pač še bolj poglabljala, danes vidite, da smo najuspešnejša finančna ustanova, pa druga najuspešnejša firma v Sloveniji, v Evropi, tudi zelo dobro stojimo po teh kazalcih, ampak kaj je bilo bistveno? Ne? Jaz sem samo potegnil ekipo, mislim, da je bilo 76, bom na pamet rekel, ampak blizu 100 ljudi smo pol leta pripravljali strategijo. Kaj se bo dogodilo, kaj želimo, da ratamo v 2, 3, 4, 5 oziroma naslednjih 10 let. In to je ključnega pomena. Vi tukaj na Jesenica se morate dobiti tisti, ki vam je do tega hokeja 10, 20, pa določati vse temelje, kaj želite na Jesenice kot hokej ratajo. Kaj za to potrebujete, katere ljudi, kako boste to zapeljati in šele potem, ko boste vi imeli program, boste vi prišli v državno firmo ali pa privat firmo, pa rekelejte, mi imamo pa program. Samo rad bi pa povedal eno zgodbo, eno metaforo, zelo kratko. Poglejte,
Čebelar ima plan in ima roj. Kaj pa poro, zakaj pa, pa poroj, če nima panja in kaj, če ima pan, pa nima roja. Pa če mu roj pobegne, pameten, če berar bo šel, pa bo roj vsadil nazaj. To je kmečka logika. In se strinjam s Hitijo, na jesenicah je ogromno, volonterjev, ki to, to stvar obradajo, če tam le gledam vršina. Praktik. Pozna ljudi. Vidite, roj sem umilil. Roj ima matico. Ima čebele in ima trote. Čebelice prinčijo, ne delajo. Trote pa naželijo. Ja, to so pametne čebele. Hokej ima tradicijo in veliko napako smo delali na jesenicah in na hokejski zvezi, ko je vsaka pride reče, od zdaj naprej se pa hokej igra. Prej pa ni bilo nič. Dobre zgodbe bi mogli pelati naprej. To kaže tudi ta reprezentanca, ki gre za olimpijske igre. Če ne bi imel dobrega dela, če ne bi imel pogojev, da so šli lahko v dobre tuje klube, tudi so očili ne bi izvedeli. Torej, nas navijačev Jesenic je po domače povedano kot listja in trave. Če gremo brati Facebook, če gremo brati komentarje na forumih in povsod nas je ogromno. In mislim, da je to, kot je gospod Protesta že rekel, je bilo rečeno, vsak prispeva po svojih zmožnostih. Morda samo en evro kdo, pa bo tudi lahko dovolj. Potem naslednja stvar, ki je, je ta naša cenjena razdeljena slovenska. Ne? Jaz kot duhovnik delujem v okolju, ki je, če bi rekel po naši slovenski terminologiji, leo. Vendar uživam med njimi, bi rekel, spoštovanje tako s partizani, se lahko pogovarjam z županom in tako naprej. Zakaj? Zato, ker jaz nobenega človeka ne delim, kakšen je in kakšen ni, ampak vsaki človek, tako kot sem jaz. In zato lepo prosim gospode tukaj na Jesenicah, da se res usedejo, si povejo, ker si imajo zapovedati, jih prosim, da tudi imajo en smisel za odpuščanje, brez tega odnosu nisem, v nobenem zakonu brez tega tudi ne gre, in da res tisti, ki želijo delati dobro v hokeju, da nadaljujejo, ostali pa nekako jih prosimo, da tudi nehajo. Tukaj še jaz podpiram gospoda kanalca, recimo tako, a ne, podjetje, kot je pronicel, ampak kakor oni ne bo mogel vse sam dati. Dal je pa ogromno, ne? Pa gospa Pintarja, vem, škrat da odmigujete, da to ne bo tako, ampak to ni tako, da se. Da se, en program je treba narediti na prvo na občinski ravni. Bojmo pa naprej. Da se pa res treba vprašati, a mi hočemo kokaj, a hočemo mi navadim se pamet, kako je gospod Krevšar, pa ene plačke, pa eno majico, pa je to 20 evrov, pa si gremo šport naprej, pa zaključimo s kokaj. Mene sprašuje za kokaj, sprem, finša, steka, ne? Ti, kaj bomo, ni hokej, si ga fantje, prišparali ste, ene let niste hodili na hokej, ne? Jaz sem vsak let bil pametno kaca, se prišel, prevozil se je še luči, ne? Tak pač šik, nisem na vem filmi, da je gospod kanal, zato je tako, sem na drugi filmi, ne? Prijem, kaj, pogledam, vi ste na redu ne igrali, si ga, kaj pa se to? Ja, ne veš ti, plačeni so dobro, a ja, se to, ker to ne igrali. Bez pravim, dajmo pozitivno misliti, dajmo se smeriti naprej, dajmo nekaj narediti za ta jesenički hokej, ali pa nasplošno za ta šport. In podpiram, recimo ta šport forum, se to res obraja in kad sem piše, je to res najsmešnejši glas športnikov. Hvala lepa. No, kaj pravite, zelo pozitivno. Molk je blizu groba. Vrč je razbit, pa po vodo ne hodi. Samo to, ko vidim, koliko ljudi se danes tukaj zdrav, vidim, da je interes, da se da in da se lahko nekaj naredi. Ja, jaz mislim, da trenutno je tradicija tista osnovna sila, pa gonilo, ki jo treba porabiti, da se pride do enega
plana, vizije, vse ostalo pa mogoče se sestaviti nekaj kasneje. Mislim pa, da tradicija je tukaj za dost, vsaj za en zagon pa začetek. Jaz bom ponovno besedil gospoda Bobnariča, ne, datum je treba danes določiti med to akcijo, ker če se boste še enkrat koli dobivali, da spela do danes, je treba določiti, kdaj se boste tukaj dobili. Mogoče pobuda na občini, na športni zvezi, na Mihetu ali na Slavko, to, ampak dejansko danes je treba datum določiti. Je sam to rekel za dvorano, gospod, da meni veseli, da bo dvorana nova, da pač mogoče bi bilo dobro prihodnje, če bi šlo najbolj še boljšno, ampak da bo zvit eno nadomestno dvorano, če pa prej razmišljati o tem, zato pač mogoče bi se dobila kakšna generacija tukaj isto, ampak upam, da se ni zaradi tega. Kar se pa tiče samega kluba, pa mislim, da nekaj razpolato, kot je že skozi omenjam, ali Ebal, ali internacionalna liga, ali U20, ali U18, ampak jaz bi si želel, da ste pri teh odločitvah realni, tako kaj je bil Bobnarič, tist, kar si lahko prvošte v tem momentu. Pač tako je, tradicija je, jaz ništa kluba je velika, ampak na tradiciji se ne da živeti v onom veteranem času in s časoma, pa je vsem želja, vsem klubom v Sloveniji, da derbi Olimpije Senice bo vedno ostal največji derbi, ne glede na to, da mi igramo v Ebru. Mislim, da če se Senice mi priklopi v Ebru, tako da jaz upam, da v sezoni dveh bomo lahko govorili o Senice mi pod klubu, da so člani Ebra Lige. Ja, hvala, Dušan, jaz kratek, kako sem že na začetku menil. Najprej jaz hvala sem za udeležbo, verjetno ste pričakovali kakšne rešilne odgovore ali pa odgovore, ki bi bili bolj pozitivno naravnani. Nekatere vaše ideje so bile realne, saj kar je zdaj v tem času, kar sem nastopil to funkcijo, sem marsikaj naučil, tako da nekatere ideje so popolnoma realne, nekatere moram nažalost oceniti so precej naivne, ampak koliko sem že enkrat omenil, potrebno prijeti s besed dejanja. Glede na to, kako je fanto trenira, pa kakšen je naboj še vedno, upam si trdati na Jesenice glede hokeja in pa tudi v bližnjem koaliciji, se kar se tiče kadra, nimamo pa tle, bom rekel, treba glave skupaj dati.